bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Hvaležno pozdravljeni, zdravo, živo, slavo, da bomo res zdravi, da bomo živi, dolgo živi. Danes pripravim tri različne napitke. Recepture zanje sem dobila iz različnih knjig, strani različnih strokovnjakov, predvsem v tujini. So pa to tukaj simple zadeve, da vam sploh ne znam povedati, zato vam bom rej kar pokazala. Evo, prvi recept, ki ga bom naredila, je neke vrste kavica, ne? Neke vrste moja kavica, čeprav ne vsebuje kave. Pripravili bomo zgolj iz treh sestavin. Rabimo blender, en tak, kakršenkoli pa že imate, niti ne rabi biti ne vem kaj zmogljiv za tole. Tale napitek, ki bomo pripravili, je kar tonik. Reče se mu tonik, in sicer za zaščito DNK-ja. Torej, tonik za zaščito DNK-ja. Kaj bomo potrebovali? Tri sestavine zgolj, in sicer recimo tokle bo čist dovolj mlekeca, ne? Da imamo recimo deci pa pol, če ga date, je že dovolj, tudi en deci bi bil v redu. Potem pa bom uporabila čago in pa rejši, torej kar iz kapsule, jaz jih imam v kapsuli od dr. Korepanova in zelo simpel, samo kapsula daš na razen in tale zadeva gre notri. Simpel, zelo, zelo simpel. Ena bo čist dovolj, rejši je zares čudovita zadeva, ščiti nas na vse možne načine. In pa zraven bom dala še pol žličke bučnega olja. Torej, samo pol žličke bučnega olja. In zakaj bučno olje? Bučno olje je namreč zelo dober vir vitaminov B pa E. Veliko ima mineralov, predvsem cinka pa magnezija, ki tako in tako dejansko nam precej primankuje. Potem zelo dobro podpre naše hormončke, celo libido zvišuje. Če hočete imeti lepe, take močne lase, pomaga dejansko tudi pri tem, pri razstrupljanju pomaga, skratka, bučno olje je fantastično. In tole je nekaj, kar veliko, veliko delajo, torej, da bučno olje povežejo z medicinskimi gobami in pa z nekim rastlinskim oljem. In zdaj bomo tole dali zelo preprosto, da se nekajkrat poblenda. Mi pa bomo v tem času preverili in pogledali, zakaj rejši. Zakaj rejši, zakaj čaga za res izjemni, izjemni sestavini, ki jo želimo vnesti v svoje telo vsak dan. In to tisto, kar je seveda divje gojeno. Poglejmo. Nekaj reši, te rejši. Ne? Uh-huh. In pravi, to je goba, ki lahko rejši toliko ljudi, uh-huh, bolnih in tako, uh-huh, naprej. Rejši, uh-huh, v latinsko ime je Ganoderma lucidum, sicer pa poimenovanje te gobe v različnih jezikih in kulturah pravzaprav pove vse. Goba nesmrtnosti, ne? Uh-huh. Je imenovana, uh-huh, in seveda visoko cenjena v tradicionalnem zdravilstvu. Tradicionalna uporaba gobe rejši sega tisoče in tisoče let nazaj. Tudi prvi zapisi so zelo stari in pravzaprav kitajska tradicionalna medicina, ne, uporablja gobo rejši v zdravilstvu že zelo veliko let. In verjetno, seveda tudi pripravki iz rejšija, ki jih uporablja uradna medicina na kitajskem, japonskem in tako dalje, temelji prav na znanstveno dokazanih učinkih tradicionalne uporabe zdravilnih gob. Ker rejši se recimo na japonskem in na kitajskem predpisuje tudi kot uradno zdravilo pri zdravljenju onkoloških bolezni. Evo, tole se je zdaj absolutno že pripravilo. Zdaj, če bi imeli doma, bi lahko dodali še kakšne mandlje recimo in vse take stvari. In tole lahko mleko tudi prej pogrejemo in bo zadeva še boljša. In potem spijemo. Malo je tudi zeleno, ne? Koliko je to dober. To je tuk dober. To je tuk dober. Dej, probi, prosim. Probi, prosim. Jan, evo, zdaj bo stopil iz kamere zaradi tega, da bo še on probil. Probi. A je dober? Kamer je.
Dober je, res je dober, evo, takle dom Jano proba, zaradi tega, da te zihar videl. Jan je mlad fant, on vam ne bi lagal. Ok, gremo naprej. Napitek za dobro jutro, tak zelo zelen bo. Rabimo kumaro. In sicer kumara je itak ful fantastična, zaradi tega, ker vsebuje ogromno vode, ful dobro nas dejansko hidrira. In tale štart, s katerim bomo dejansko začeli, je tašen, da bomo ulupili kumaro na hitrco. Zdaj, takle je. V olupkih vemo, da je en kup dobrih stvari. Zato jaz rečem takole. Če ste kupili, tale nažalost ni ekološka, čeprav sicer moram reči, da večina zelenjave kupujem ekološkega, in zaradi tega jo bom jaz olupila. Če pa imate doma svojo kumaro, ki ste jo sami vzgojili, pa veste, da niste bedari počeli pa sipali po vrtu, potem ne rabite lupiti kumare. In tudi, če ste kupili ekološko, tudi bo čist ok ta zadeva. Ne? Receptura se dejansko že prikazuje in lahko dejansko že kar uporabljate oziroma že kar sledite. Torej, rekli smo, da bomo dali eno kumaro noter, ne? Pa dejmo tole kumaro noter, pa bo čist dovolj. Jaz bom mečken manjšo količino delala, kot kar sicer. Potem, poleg te kumare, ki nas bo zjutraj zelo, zelo, zelo dobro hidrirala, zares fantastično, lahko kaj, ne, uporabimo tudi tako, bomo dali zraven zeleno listnato zelenjavo. Zeleno listnata zelenjava je najboljša. Vse, kar imate na vrsto, vse te, koderlajsa ste in ne vem kaj še vse zelenjave in liste in tako naprej, uporabite. Paradič, pa vse dejansko, kar je, odlično je to in uporabite to za zjutraj, da zelenjavo začnete dan. Torej, dan smo eno olupljeno kumaro, 2 skodelici sveže zeleno listnate zelenjave, potem je fajn, da damo zraven 3 kose zelene. Jaz danes zelene nisem dobila, ampak to ni nekaj, kar me bo zdaj ustavil pri tem, da bom ta recept speljala do konca. Valjda, da ga bom. Gremo naprej. Ok, nimamo zelene, kaj pa imamo? Imamo pa jabolko, ki je dejansko iz recepture. In enostavno bomo porabila jabolko, pa bo čisto ok. Torej, nadaljujemo recept. Ljudje se preveč obremenjujejo s tem, da popolnoma sledijo recepturi. In zdaj bojo rekli, jaz pa jabke ne jem. Ja, pa dober je, pa če jabke ne ješ, pa ješ mogoče kaj drugega, ne? Recimo, ne vem, hruško. Pa daš pač hruško noter, ne? Kje je zdaj problem? Preveč kompliciramo. Dejmo se znajdeti. Dejmo ne delati problemov iz stvari, ki niso problematične kot tašne. A ne? Torej, imamo zdaj jabolko. Potem gremo naprej na svež peteršilj. Peteršilj je fantastična zadeva. Zakaj je peteršilj fantastična zadeva? Zaradi tega, ker nam res pomaga, da se zbudimo in predvsem je fantastičen zaradi tega, ker iz našega telesa toksine dejansko izplakne ven. Čudovit je peteršilj, zares čudovita, čudovita, čudovita stvar. Tudi kar se napihnjenosti tiče, recimo, kar se tiče zastoja vode, da imate občutek, da ste malo zabuhli, ne, tak, da napihini, bo dejansko peteršilj sprav ven vse te stvari, toksine in tak naprej. Super, zdaj gremo naprej. Mečken bomo dali še ingverja. Ingver je fajn stvar. Res, ne se je bat, iz njega delate čaj, zelo preprost način, začnite uporabljati ingver. Ingver lahko uporabljate za čaj, recimo, da pač kuhate kakih 15 minut, pustite, lahko date tudi v liter vode, recimo, zdaj, če bi jaz hotela dati v liter vode, evo, tle imam vodo, pa bom dala noter 2 ingrčka in ko bom to čez dan pustila, bo to dejansko dobil malo okusa, kar je fantastično, ne? Evo, mečken ingverja bom tole dala, takole, tole bo čist dovolj. Zdaj gremo pa naprej pogledati, kaj imamo. Imamo še pol limone, tudi v redu, dejansko damo noter še mečken. Evo ga, še mečken limonice in tole dodamo notri, cep, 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 cep.
Evo ga. In pa dodali bomo tudi, poleg te limone, kaj imamo še? Mega ena. Ja, glejte, mega ena je zares fantastična zadeva, mega ena, dnevna podpora, ne? Dnevna podpora je fantastična zaradi tega, ker ima noter super živila in pa tudi medicinske gobe. In ne tega goltati, dejte to v smutije dodajati noter, ker boste videli, je to fantastična zadeva. Tukaj le bomo zdaj še dodali vodico, takole, in bomo šli enostavno zblendati. Vi pa si boste v tem času pogledali še kakšno zanimivost, pa bomo pa tole probali. Skratka, naša tale zelena kri je pripravljena, tale recept se imenuje super zelena podpora in naj se zmiksa. V namen zdravljenja in dolgoživosti se že tisoče let uporabljajo zdravilne gobe, ki so jim po ustnem izročilu pripisovali sposobnosti, kot so protitumorsko delovanje, zdravljenje raka, odpornost proti vsem boleznim in izjemna dolgoživost. Danes klinične študije kažejo, da starodavni niso pretiravali in najbolj napredni zdravniki, onkologi po svetu, jih uporabljajo pri zdravljenju pacijentov. Med drugim tudi ruski onkolog in fitoterapevt dr. Korepanov, ki je ustvaril premišljene kombinacije fitoterapije in fungoterapije, kjer je od zdravilnih gob uporabil čago, reši, kordiceps, pa tudi lisičke, vse nabrane v ekološko neoporečni divjini, kar je bistvenega ključnega pomena. V kombinaciji z divjo čago in divjo korenino navadnega repinca je uporabil divji reši, ki ima najdaljšo zgodovino uporabe v zdravilne namene, ki sega več kot 4000 let nazaj. Skozi tisočletja se ustno izročilo z gobo reši povezuje z zdravilom proti raku, hkrati pa je tudi simbol dobrega zdravja, veselja, dolgega življenja, celo nesmrtnosti, tako je reši tudi najpogostejši motiv v starodavni umetnosti. Danes je dobiti divji reši, ki raste na divji slivi skoraj nemogoče, a to je uspelo ruskemu onkologu in fitoterapevtu dr. Korepanovu, ki sodeluje trdno z nabiralci in se tudi sam podal divjino, kjer divji reši raste na divjih slivah. Ustvaril je tudi kombinacijo divja čaga, divji kordiceps, ki je znano kitajsko tradicionalno zdravilo širokim spektrom uporabe. Klinične študije so tudi potrdile, da v času uživanja kordicepsa pride do umirjene razširitve krvnih žil, kar pomeni povečano prekrvavitev srčne mišice in drugih organov, kar preprečuje nastanek trombov in celo nastanek infarkta, kapi, išemične bolezni srca in podobno. Dokazano je tudi protirakavo delovanje kordicepsa, pa tudi spodbujanje delovanja levkocitov, kar umili stranske učinke obsevanja. Kordiceps krepi delovanje celic jeter, ledvic, pljuč in normalizira presnovo, ter s tem omogoča izločanje toksinov z telesa. Dr. Korepanov je tudi avtor kombinacije čaga in eleuterokok, ustvaril je tudi protiparazitno kombinacijo širokim spektrom za vse parazite iz lisičk, nageljnovih žbic in skorjo trepetlike, s katerim tudi začenja vse svoje protokole pri zdravljenju s pacijenti. Evo, pripravljeno, glej to barvo, glej to barvo, kašen je to klorofil. In tole, se pravi, smo rekli za zjutraj. Pomembno je, da to, zaradi tega, da ne oksidira, kljub temu, da smo dali noter seveda še limono, je fajn, da spijemo čim prej. No, pa zdaj probamo. Ful osvežujoče. Fantastično. Jan, daj boš probal. Zaradi tega, da ne bojo rekli, ful osvežujoče je. Dobar, ne? No, evo, zdaj moramo snemati. Pet nazaj za kamero bomo pol zrihtali. Gremo naprej zdaj. Ok, naslednja receptura, ki jo bomo naredili, je pa za detoks težkih kovin. Ljudje božji, te to. Rabimo to. Vsi mi to rabimo. Prebrala sem v eni knjigi stavek, da je detoks, torej razstrupljanje, bolj pomembno kot zdrava hrana, telovadba in vse ostalo. Rabimo, rabimo, rabimo tale detoks. Ok, gremo pogledati recept.
kaj bomo dejansko rabili. Pri tem receptu bomo rabili spet olupljene kumare, še dobro, da jo imamo. Potem se bomo rabili eno grenivko, potem peteršilj, dve žlici konopljenih semen, ok, tudi to imamo, pa limona, pa dve kapsuli rjavih morskih alg. Fantastično. Gremo. Torej, rekli smo, kumara. Mečkam, da pomagamo blenderju, jo še narežemo, a ne? Torej, to je napitek za detoks težkih kovin. In bomo kar dal noter, se pravi, kumara je tista osnova, iz katero bomo začeli. Kumara super bo tudi hidrirala, pa ta zadeva dejansko gre. Potem smo rekli peteršilj, je tako? Ja, smo rekli torej peteršilj. Ne se preveč obremenjevati iz količinami. Pač dejte, če je malo preveč, ne delati v kuhni, pa ko se pripravlja, ne delati z nekim strahom. Nej bo, pa če bo preveč, bo pa pač preveč, boste pa pač naslednjič tako zrihtali, da ne bo. Ne? Pa smo rekli, da rabimo tudi grenivko. Ne? Grenivka je fantastična. Glejte, kako je to najlepša barva. Ha? Glejte, kako je najlepša barva. In pa, če boste imeli koga v dnevni sobi, ne, ga lahko greste ustrašiti. Kuku! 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 Skratka, da se zabavate v kuhni. In dajmo zdaj mi tole gradivko stisniti nozer. Lejka, teče, teče, teče. Lej, dve naenkrat, ha? Vidiš, nobenega treninga ne rabite v fitnesu. Tlele, stiskite doma grenivko vsako jutro, pa bo to to. Evo, še mečkaj ne stisnem. Grenivka je grenka, ampak a veste, da ta okus mi zelo potrebujemo, zaradi tega, ker ta okus tudi naše organe zelo dobro podpre. In premalo imamo grenkih stvari, ne, v naši prehrani. Veliko, veliko premalo je grenkih stvari. Evo. Tale grenivka je iztisnjena, gledaj, kako je zdaj ratala, cela užeta, ne. Zdaj pa, če nočete biti vi taki užeti, pol je to to, ne. Ok, še užavamo eno grenivko, pogledamo še enkrat tale recept, ki ga tale trenutek delamo, torej, kot smo rekli, kumara, grenivka, peteršilj, zdaj bomo pa dodali še dve žlici konopljenih semen in pa alge, rjave morske alge, ekološke, torej ekološke rjave morske alge, kar je bistvenega, bistvenega pomena. Rjave morske alge, evo, dve kapsuli, damo ven, torej ena je že šla, zdaj gre še druga, evo ga. Znači, ne bomo tega niti okusili in pa rekli smo dve žlici konopljenih semen. Jaz konopljene semena kar povsod zmeri dajem. Evo, še eno viška. Ker se mi zdi, da je to res fantastična zadeva. Zdaj pa bom dala še nekaj druga zram in sicer malo avokada, ker si rada malo zmišljujem. Pa bom dodala še to zadevo, zaradi tega, ker vem, da tista osnova, ki je najbolj pomembna zame, zaradi tega, da bo ta stvar naredila svojo zadevo, je v bistvu rjava morska alga, pa kumara, pa peteršilj in to je dejansko detoks, kar se tega tiče. Dodali smo torej rjave morske alge, potem rabimo še limono in dejansko lahko gre zadeva v blendanje. Evo, še limono in tole se bo zdaj zblendal in mi bomo tole tako pohrustali. Odlična, fantastična zadeva, s katero lahko vidite, da dejansko ne rabimo veliko časa, ne rabimo komplicirati, enostavno se sam spravimo in naredimo. In naredimo. In potem pospravimo za sabo in je to to. Še več receptov in vsega na klepetobkavi.si, tudi na našem YouTube kanalu, sicer pa delite vse te stvari še naprej. Zdaj pa čas, da se tole prežgem. Danes smo torej pripravili nekaj za zjutraj, nekaj za zvečer, tonik, napitke, ki podprejo našo telo. Ups!